Poplave v Sloveniji so znane že iz daljne preteklosti in ostajajo pogost pojav. Nastanejo zaradi močnih in dolgotrajnih padavin, taljenja snega, kombinacije obojega in drugih vzrokov. Nižinske poplave lahko nastanejo zaradi prelivanja rek ali dviga nivoja podtalnice in se največkrat zgodijo jeseni in pozimi, ko so tla že precej namočena. Hudourniške poplave so najbolj silovite, nastanejo pa na območjih s strmimi bregovi. Zanje je značilno, da voda v rečnih koritih zelo hitro naraste, s seboj pa nosi plavje, sedimente in ima rušilen učinek. Poznamo tudi poplave v urbanih naseljih, poplave na kraških poljih in tehnične poplave. Poplavlja lahko tudi morje. Ljudje se radi naseljujemo v bližino voda, saj nam te nudijo priložnosti, a hkrati predstavljajo tudi omejitve. Stanovanske zgradbe, gospodarske objekte in ostalo infrastrukturo velikokrat gradimo na poplavnih območjih. Za zagotavljanje naše varnosti je potrebno najprej vedeti, ali živimo oziroma ali se naše poti pogosto vijejo po poplavnih območjih. Kje so poplavna območja, lahko preverimo tudi v atlasu voda, v zavihku obvladovanja poplavne ogroženosti, kjer so nam na voljo različne poplavne karte. Poplave težko celoti preprečimo, lahko pa se na njih pripravimo. Vsekakor bomo pri tem bolj učinkoviti, če načine zaščite pred poplavami poznamo in jih izvedemo, kolikor le moremo sami. Z ukrepi seznanimo tudi svoje bližnje. Bivalne objekte in njihovo okolico si lahko pripravimo že prej. Tla in stene prostorov, ki jih lahko poplavi, naj bodo iz materialov, ki jih voda manj poškoduje. Se lahko očistijo in hitro posušijo. Na odtoke in cevi namestimo nepovratne ventile. Poleg tega ustrezno zavarujemo in pritrdimo cisterne za kurilno olje ter druge predmete, ki bi jih voda lahko odplavila. Lahko vnetljive tekočine in strupene snovi hranimo v zaprtih embalažah in na ustreznih mestih, da ne pride do morebitnega razlitja. V okolici hiše poskrbimo za nemoteno odtekanje vode. Poskrbimo za redno odstranjevanje in čiščenje podrte vegetacije v gozdovih, v bližini hudournikov in ob strugah vodotokov. Če živimo ali se nahajamo na območju, kjer so mogoče poplave in na nje opozarjajo vremenske razmere, je smiselno, da spremljamo hidrološki in meteorološki napovedi Agencije Republike Slovenije za okolje in hidrološka opozorila. Opazujemo naraščanje vode v okolici in sledimo navodilom pristojnih služb. Operativni službi meteorološke in hidrološke prognoze na Agenciji Republike Slovenije za okolje bdijo nad vremenskimi in hidrološkimi razmerami vse dni v letu. Izdelujejo dnevne napovedi in opozorila pred nevarnimi vremenskimi in hidrološkimi pojavi. Na ARSO je vzpostavljen operativni prognostični sistem, ki povezuje podatke o padavinah, o pretokih rek in jih združuje z napovedanimi padavinami, radarsko izmerjenimi padavinami in drugimi razpoložljivimi podatki. Za boljši način opozarjanja so razvili sistem opozarjanja z barvno kodo. Hidrološko opozorilo v barvni kodi, kjer tista porečja, ki bodo v prihodnjih urah poplavno ogrožena, označijo z rumeno, oranžno ali rdečo barvo. Najmanj ogrožena porečja z rumeno in najbolj ogrožena z rdečo. Barve so mednarodno usklajene. V sistemu za hidrološko napovedovanje so na vseh prognostičnih točkah opozorilne meje, saj lete omogočajo pravočasen in učinkovit sistemski odziv. Opozorilo pred poplavami izdajo običajno 36 do 24 ur pred dogodkom. V primeru hudourniških poplav je ta čas lahko tudi krajši. V času med poplavami spremljajo dogodek, osvežujejo opozorila običajno na 2 uri in sproti obveščajo o poteku poplav Upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Ja, bomo izdali opozorilo za pokolpje in sicer danes v oranžni barvi, za jutri pa pričakujemo rdečo. Čez nekaj minut boste dobili opozorilo. Če živimo ali se pogosto nahajamo na območju, kjer lahko pride do poplavljanja, velja, da razmislimo, po kateri poti se je mogoče umakniti na višje ležeče mesto. Priporočljivo je tudi, da si pripravimo zadostne zaloge pitne vode v plastenkah ali sredstva za razkuževanje vode, zalogo hrane in nujnih zdravil, opremo za prvo pomoč, nepremočljiva in topla oblačila, baterijsko svetilko z rezervnimi baterijami, prenosni radijski sprejemnik,
vodoodporno torbo za dokumente ter denar in druge pripomočke, ki jih nujno potrebujemo. Pri tem upoštevajmo potrebe starejših, dojenčkov in bolnikov. Sodobnega človeka kaj rado zavede zaupanje v tehnološko in strukturno urejenost današnjega sveta, da na večni krogotok narave kar malo pozabi. Zato nas zatopljenje v vsakodnevni tok službenih in družinskih obveznosti, izredni dogodki kot so poplave, še kako lahko ujamajo nepripravljene. Vsekakor je v večini primerov poplave mogoče vnaprej zanesljivo napovedati, čeprav je to težje v primeru hudourniških poplav. V prostorih, ki jih lahko poplavi, dvignemo pohištvo in drugo opremo od tal. Zapremo ventil vodovodnega omrežja in izklopimo elektriko. Živali umaknemo na višje ležeča območja in jim pripravimo začasno bivališče. Pred vodo umaknemo krmo in kmetijske pridelke. Vozilo umaknemo na mesto, ki je dvignjeno nad območje, ki ga lahko poplavi voda. Vdor vode v stavbo lahko preprečimo s protipoplavnimi vrečami. Center Republike Slovenije za obveščanje prejme obvestilo Agencije Republike Slovenije za okolje o napovedi poplavnega dogodka. To obvestilo preko elektronske pošte posreduje Regijskemu centru za obveščanje. Operater opozorilo prebere in ga posreduje občinam, ki so ogrožene, gasilcem ter drugim službam zaščite in reševanja, ki lahko pomagajo. Operater hkrati preveri tudi vodostaje rek v aplikaciji SMOK, sistem za monitoring okolja. O najbolj kritičnih območjih v regiji še dodatno obvesti gasilce in ostale pristojne po telefonski zvezi. Če ste ostali na poplavljenem območju izven stavbe, se poskusite umakniti na više ležeče območje, ki ga voda še ni dosegla. Ko ste zunaj, vodnega toka ne poskušajte prečkati, tudi če vam voda sega le do kolen. Poleg tega, da vas vodni tok lahko spodnese, zaradi motnosti in onesnaženosti vode ne vidite tal in morebitnih lukenj. Upoštevajte tudi zapore cest in podvozov in z vozilom ne poskušajte prečkati poplavljenih cest. Bodite pozorni, da se ne zadržujete na območjih, kjer se lahko sproži plaz. Če ste v nevarnosti, pokličite na številko 112, kjer se vam bo v Regijskem centru za obveščanje javil operater, ki bo aktiviral pristojno gasilsko enoto preko aplikacije sistema za oddajo osebnega klica. Meni je voda, imam v kleti in mi je voda vdiža noter v klet. Kje pa je to? Kostel. Če ste ostali ujeti v stavbi na poplavljenem območju, se umaknite v višje nadstropje stavbe. Ob sebi imejte predmet, ki dobro plava in se ga lahko oprinete. Po noči svoj položaj reševalcem nakažite s primernimi svetili. Gasilci se ob izvozu in prihodu na območje poplavljanja javijo v Regijski center za obveščanje in poročajo o stanju na kraju dogodka. Center Ljubljana, tukaj Kosteljena, sporočam, da smo na lokaciji dogodka. Pričeli smo z reševanjem ujetih oseb, ki so se umaknili v višje nadstropje. Končano. Po poplavi nastopi še sanacija bivalnih prostorov in območja, ki ga je dogodek prizadel. Potrebno je pregledati in poslikati okolico, odmašiti zamašene izpuste in odpeljati naplavine in material, ki ostane ob umiku vode. Iz bivalnih in poplavljenih prostorov je potrebno izčrpati vodo, jih prezračiti, osušiti in razkužiti. Posebno pozornost je potrebno nameniti umiku nevarnih snovi, ki bi lahko ogrožale podtalnico oziroma pitno vodo. Po poplavi ne pijte vode iz vodovodnega omrežja, dokler niste obveščeni, da je neoporečna. Predvsem pa ne pijte vode iz vodnjakov. Tudi poplavljena hrana in kmetijski pridelki so po vsej verjetnosti neuporabni. Po poplavi poskrbijo za popis škode in sanacijo infrastrukture ter drugih poškodovanih objektov z področja gospodarskih in družbenih dejavnosti pristojne inštitucije. Čeprav je voda lahko tudi samovoljna, grozeča, nasilna in celo smrtonosna, je na drugi strani prvina, ki omogoča radost, rast in življenje. Z njo je potrebno živeti v sožitju. Če pa nas že prežene iz našega okolja, ne pozabimo upoštevati napotkov za ravnanje ob poplavah in napotkov pristojnih inštitucij.
In še to. Nikoli ne tvegajmo življenja, da bi rešili premoženje.